Dobrodošli v rubriki Kino, kjer vam vsak teden predstavljamo novosti na velikem platnu. Komedije brez dlake na jeziku so skrivni hit tega poletja in Poredne mame ta koncept še nadgradi. Naslovne junakinje se naveličajo nenehnega dela in truda ter zažurajo. Mili Kunis se v glavnih vlogah pridružita še nepredvidljiva komičarka Catherine Han in nekdanja Veronika Mars, Kristen Bell. I made out with so many women tonight. No matter where you're from, this ship is your body. Dobesedno biblična epska zgodba je postavljena v čas Jezusa. Mladi Ben Hur se noče ukloniti Rimu in po bratovem izdajstvu pristane kot sužen na galeji, nato gladiator in končno glas maščevanja, ki se nauči odpuščati. V novi različici je še več poudarka na akciji. Morda Disneyjeva risanka izpred skoraj 40 let ni pustila večjega vtisa pri nas, a po napovedniku sodeč je zgodba o dečku, ki preživi v gozdu v pomoči zmaja, postolovska in čustvena. Kaj če bi raje tekmoval v plesu? Ruske risanke se trudijo slediti hollywoodskim uspešnicam in res je vsakim novim filmom kakovost animacije občutno boljša. Upajmo pa, da bo zgodba o volku, ki noče biti strašljiv, bolj smiselna in zanimiva, kot denimo pri krilih. No, morda bo pomagalo dejstvo, da se režiser piše volkov. Napadli so nas volkovi! Režiserka uspešnice Navihani bram nam prinaša še en film o čarobnosti odraščanja. Glavna junakinja Siti ugotovi, da se njen najljubši učitelj Franc včasih spremeni v žabico in tako postane senzacija razreda. Check it out! Welcome to Slovenija, radi imamo fešto. Na igrišču Ošel Zalog bo ta konec tedna pestro dogajanje za mlade, zvečer začinjeno tudi s kinom. V petek bo na sporedu fužinski reperski mladinski film Utrip ljubezni, v soboto pa italijanska mladinska komedija Pretesna koža. V ponedeljek 29. avgusta se že začenja Kinopark v Parku Tabor, centru Ljubljane. Prvi večer bo znakov noir filma s kratkim filmom Paranoara in Velenskimi psi brezčasja. Naslednji teden pa bodo sledile še projekcije skaterskega dokumenta, lokalnih zgodb iz sekreta, dokumentarca Fronte Kurdistana in uspešnice Čefurje Raus. Bila sem že za vse povsod in so me napotili. To so kino novosti tega tedna. Vračava se prihodni petek, zato kliknite subscribe, da boste na tekočem z novimi filmi in ne jo poiščite na Twitterju.